Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterclassu. Moje ime je Sandi Muhilič in danes bom vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o eni zelo zanimivi tematiki, ki verjamem, da bo zelo prav prišla marsikomu izmed vas, in to je, kako v bistvu prodajati storitev, kako prodajati sebe. To pride upoštevo za vse grafične oblikovalce, za vse video editorje, za vse vas, ki znate nekaj in to v bistvu prodajate svoje storitve kot freelancer na trgu. Ne? In v Sloveniji se mi zdi, da imajo mladi kar težave s tem, ker se je težko, ker je veliko konkurence, veliko grafičnih oblikovalcev, veliko video editorjev, veliko ljudi, ne? In potem si med sabo konkurirate, kako ceno postaviti, kaj je pomembno, kako pristopiti do stranke, kako sploh dobiti stranke, ne? Tako da malo več se bomo danes lih o tem pogovarjali. Ne? Zdaj za začetek, če ste čisti začetniki in nimate še nekih direktnih izkušenj na področju trženja svojih produktov, ne, vam priporočam, da ne vas ne bo strah na začetku narediti par stvari za ston. Najte kakšne mlade startupe, najte kakšna res mehna podjetja, ki rabijo vaše storitve, pa se vas mogoče ne more niti prevoščati, pa jim ponudite, da vi nekaj za njih naredite za ston. Zakaj? Ker realno gledano, če prihajate iz sveta teorij, iz šole, ne znate še vsega, ne razumete še dejansko problematik na trgu in je tudi za vas dobro, da se imate nekje priložnost naučiti na praktičnih primerih, hkrati pa že dobivate reference. Ne? In te reference vam bojo kasneje, ko se bodo tržili oziroma ko bodo poskušali prodati svoje storitve, zelo prav prišle, da bodo lahko povedali, ja, to sem pa že delal za tak pa tak primer v te pa te osebi. Ne? Tako da na začetku, če ste brez izkušen, naredite, delite, ne vas ne bo strah tudi kje za to narediti, ker rabite nujno izkušnje in pa reference. Čez čas pa potem lahko začnete zaračunavati in pa tudi prodajati se dražje in dražje in dražje, ker bo imeli več in več izkušenj in pa tudi več referenca. Ne? Ko pride do samega trženja, je to zelo težka tematika, ker ste začetnik, najbrž ne boste imeli neki ful denarje za oglase in tudi glede na vašo branžo ni nujno, da se vam bo oglasi izplačal. A ne? Ker enostavno, če ti prodaš en logo za 20 evrov na začetku, ker pač, a ne, ker ga še ne znaš prodati za, ne vem, 10.000 evrov, ne, boš težko dal kaj od tega v oglase. In na začetku bo po svetnosti vse potekalo tako, mouth to mouth. Le imam enega kolega, ki to zna. In zato je tudi pomembno, da začnete v bistvu na začetku samo čim prej ustvarjati. Če tudi za ston, ker potem se bo ljudje med sabo pogovarjali. Potem bo tista lastnica trgovine omenila svojim kolegom, le kako mi je ta punca lepo zrihtala, le kako mi je ta fanto lepo zrihtal. Zakaj? Za ston. In te bojo pol kontaktirali njihovi prijatelji. A ne? Sej, njim ne rabiš nujno za ston. Se njim, ko te nekdo kontaktira, to je v bistvu potem lead. Ne, to je v bistvu že neka stranka, ki nekaj rabi in ti hočeš čim več takih ljudi dobiti. Nekoga, ki nekaj rabi, da mu ti lahko rešiš ta problem in pa mu lahko začneš tudi za to zaračunavati. Ne. Ful je fajn, da tudi beležite sploh danes v dobi socialnih medijev, da vse te projekte vaše beležite, objavljate na Facebooku, svojem profilu direkt, ker v bistvu bildate osebno blagovno znamko, ne, na Instagramu, na TikToku, kjerkoli lahko delite to znanje, ki ga dobivate in pa tudi te izkušnje, le, zdaj delam ta projekt za to stranko, ker to je vse traction, na tak način boste dobivali traction, se pravi ljudi, ki jaz bojo spremljali in ko bo kje rabil, se bojo na vas spomnila. Ne. Lahko je to tudi vaš kolega, ki trenutno nekaj še ne rabi, ampak čez 10 let bo nekaj rabil in se bo spomnil na vas, zato kaj je videl takrat na Facebooku. Ne. Poleg tega je pač tudi pomembno, da če imate LinkedIn, če hočete res na dolgi rok postati neka prepoznavna oseba, profesionalna blagovna znamka za neke storitve, je dobro, da tudi na LinkedInu malo objavljate znanje, ki ste ga naučili. Ampak to je bitka na dolgi rok. Na začetku najbrž ne bo nekaj full tractiona, čez čas pa se lahko tudi to potem nabere. A ne? Zdaj, velikokrat imate tudi problem, kako določiti ceno, ne? Kako zdaj postaviti zračunati za neke storitve. In tukaj bo najboljši nasvet, ki ga boste v življenju dobili, je da vedno pustite in poskušate najprej pustiti, da stranka sama določi ceno, če je to možno. To bomo malo več v pogajanju pogovarjali v naslednjem videu, ampak načeloma vi nikoli, ni važno, na kateri strani pogajalca ste, nikoli nočete prvi moment cene. Zato, ker ne veste, kaj če ima stranka čisto svoj nek budžet v mislih, kaj če stranka pričakuje ceno 1000 evrov, pa boš ti rekel 100 evrov. Se ti ne bo rekla, to je premalo, bo tako zagrabila, ne? Zato včasih fajn, da ti pustiš stranko, da ona prva reče in ko prija do cene, na primer, ne vem, bila stranka, rabim ta pa ta logo, pa to, pa to, pa to, ne? Ko te vpraša, in koliko bi to koštal, pa ti rečeš, je zdaj odvisno, jaz lahko to v večjih fazah naredim, ne? Odvisno od vašega budžeta, ne? Zdaj fajn, da ti razumem svoj posel, pa da to lahko prodaš, ne? In zdaj, če bo ona rekla, mislim, ti vedno prej poskušaš vprašati, kakšen je pa vaš budžet za to? In če stranka reče, ne vem, 1000 evrov, se ti prilagodiš temu budžetu. Če te pa full lowballa, se pravi, pameten pogajalc, ne, bo rekel kontra, bo zahteval od tebe, da ti daš ceno, ne, ker je isti pogled, kaj pa če ti si pravam to za ful manj naresta. Ali ti bo pa poskušal lowballa, to pomeni, da ti bo rekel res neko nizko ceno, 10 evrov, kaj rečeš v takem primeru. A ne?
takem primeru spremljaš to ceno mirno, ne? In pač ti isto njemu narediš, samo da ga highballaš. Se pravi, če si hotel pridobiti 100 evrov, mu bo zdaj rekel 500 evrov. Ne? Samo zato, da ga nazaj šokiraš, ker te on šokiral navzdol, ti ga bo šokiral navzgor. Ne? In boš rekel, glej, ko ti reče 10 evrov, malo dramatizacije, to pa ni šansa. Ne? Jaz sem jo bolj v mislih 500 evrov, ker to je nek minimum, ki zahteva to pa to pa to pa tok dela, pa jaz moram to pa to pa veste, pa da bo to dobro, pa bla bla bla, natveziš. Ne? In zdaj si ga ti nazaj šokiral, ne? Ker če bi ti stal v njegovem rangu, bi hitro redi kjer za 20-30 evrov. Ne? In si ga nazaj šokiral in on je zdaj že pozabil na tisti 10 evrov, on zdaj že razmišlja, ne vem, o 200-300 evrov. Ne? In potem boš lažji velik več iztržil iz tega. Ne? In nadaljuješ potem pogovor. Ne? Če pa od tebe zahteva, da rečeš ti ceno, pa isto naredno, ga pa ti highballi. Se pravi, če ti dejansko misliš, da je poštena cena za to, kar on išče, 300 evrov, da je to krat 3 minimum. Reč 900 evrov na začetku, ker ga boš highballu in potem se bo ta zmenila in boš dubil za 500 evrov. To se meni večkrat v praksi zgodil, da takrat, ko highballaš oziroma, ko ti vse ne boš dubil posel, ne, se lahko zmeni za res dobre posle. Ne. Pač morate biti tudi sprejeto, da ne rabite, dobro, na začetku ja, vzemite vse, kar lahko, samo zato dobijate reference. Ampak potem, čez čas, ko imate dovolj referenc, ko se gradite, pa ne rabite več vsakega posla dobiti nujno. Ne. Čeprav hočete ga, ampak potem samo prilagajte količino dela. Ne. Naprimer, če vi hočete nekaj za 500 evrov narediti, pa stranka ponuje max, kar ima budžet 250, mu reč, lej, nažalost tega, kar bi ti jaz ponudil v tej obliki, ti ne moram narediti za 250 evrov. Lahko ti pa to naredim, ne, kar bo dovolj dobro, zato ker ti zdaj rabiš. Ne. In si samo zmanjšaš količino dela in še vedno prodaš dovolj visoko cene. Ne. Isto lahko narediš, naprimer, če ti stranka, če je res velika razlika med tvojo ceno pa njegovim pričakovanjem. Primer, da ti hočeš nekaj za Jurja narest, on pa pričakuje ceno 250. Ne? No ti rečeš, veste, za Jurja bi jaz lahko naredil točno to, kar vi rabite, pa tako res izjemno dobro, to še boljša. Ne? Za 500 evrov, za 250 ni šans, lahko samo neke snove naredimo, ampak zdaj, kaj gledam jaz to ceno, pa to, kaj vi dejansko rabite, ne? Mislim, da bi bilo tam za 500 evrov bi vam pa lahko naredil to pa to pa to pa to in to je najboljše razmerje med tem, kar vi dejansko rabite, pa kaj jaz lahko naredim. V smislu, lej, to je na podlagi te situacije, ki se ti meni predstavil, je to ti rabiš, to bo perfekt za te. Ne? Tako da ga še mečkam gor spraviš iz svoje cene. In zdaj, ko prijemo do tega, ne? In ena izmed najpomembnejših stvari, ki bo te mogel zelo hitro na sestanku vzpostaviti, je kredibilnost, je zaupanje. Ne? Če bo te hotel res više cene zaračunati za svoje storitve, bo te mogel izpadati strokovnjak. Bo te mogel izpadati, da res imate veliko izkušnje na tem področju, da res veste to, čem govorite in to bo te dobil sam na en način. Prvo, da res poznate to področje, ne? Drugo, da dobro poslušate stranko in da vas ni strah izraziti svoje mnenje, da vas ni strah povedati, lej, tukaj morate to pa to pa to narediti, ker vi ste strokovnjak, zato so vas najeli oni se nas poznajo na to področje. Predstavljaj se, da priješ zdravniku, ne? Pa te on operira, pa tam pa reče, vmes, gospod, tam le vam pa spušča ena vena, a bi jo zašili ali ne, kva vi mislite? Doktor tebe vpraša. Kam bi to šlo? Ne? Ti bi se bi znoril, a pa kontra, da bi ti njemu razlagal doktorju, v tem, ki te operira, dej, a mi lahko tam tisto veno odrežeš, a pa arterijo odrežeš. Ne? Se pravi, ti si strokovnjak in ko ti slišiš primer podjetja, rečejo ti, da to pa to pa to pa to rabim, ne? Moš ti njemu, ful je fajn, če imaš to, da mu dokažeš, da si ti sposoben, da imaš to znanje, mu moraš sodelovati z njemu v pogovoru, ga moraš ti izobraževati mečkan. Ja, veste, to sem delal za ono podjetje in smo ugotovili, da to, kar vi zdaj želite, ne deluje glih najbolj, ampak dejmo tako nares, pa zna biti mogoče bolj. Predlagam, da če stranka ustraja, ima stranka vedno prav. Ne? Če te pa posluša, pa vidiš, da ti všežeš, da ti razmišljaš po svoje, kar velikrat bodko, ne? Ker jim všežeš, da ste vi samostojni, da razmišljate, da ste strokovnjak, ker hoče vam zaupati, ker oni se ne spozna na to področje, potem pa dajte ga malo smeriti, dajte ga malo voditi, ne? Pa ne preveč, zato ker to bo dal njemu, fakt, ta je pa res ve, kaj dela, je strokovnjak in bo pripravljen veliko več plačati, samo zato, ker ti bo zaupal. In to zaupanje morate zgraditi za svojo samozavestjo, prezenco, samozavestni boste, ko boste tudi sami vedeli, to, kar delate, je res dober, da se spoznate na to in to boste dobili za preteklimi izkušnjami, tist, ki ste delali za ston, ki ste zelo pocen delali. Ne? In potem boste vi prišli in boste rekli, bum, jaz to razumem, imam take pa take izkušnje, vi pa dobro poslušaš, kaj on sploh rabi in mu točno to daš. Ne? Ko prije do cene, kakšen je pa vaš budžet? Ne? Če te ono praša, ko bi pa to koštal?
Glejte, jaz lahko naredim marsikaj, odvisno od budžeta. Ne? Mi smo sposobni narediti visoko produkcijo za 15.000 evrov, a pa nek minimum, ki bo še vsem dovolj dober za vaše potrebe, za pač malo mena. Ne? Zdaj pa dajte mi povedati, s čem lahko delamo in bom jaz pač povedal, kaj lahko za ta denar ponudimo. Ne? Spet hočeš njega, da dam prvi ceno. Ko ti da ceno, pa lahko pa na podlagi tega workoutaš. Ne? Kredibilnost, pač povem vam še en primer. Ko sem jaz prodajal neke storitve v enem podjetju in sem nek sistem prodajni B2B prodajal, ne, sem prišel tam, ampak jaz sem bil zelo ljubljen na pol ta sistem, ker sem vedel, kaj je, da je to res izjemen sistem. In jaz sem v bistvu njim prodajal, če si predstavljate podjetje, sem prodajal Ferrarija, ki se je do takrat vozil skočijo. Ne. In jaz seveda sem bil samozavesten, seveda sem bil nadušen na tem sistemu, ker sem vedel, kaj zmore in sem tudi ga prodajal s takim žarom, vnemo, navdihom. In jaz sem bil pizda, veš, zelo ljubljen, jaz sem to se je videl, ta čar iz mene, kar žarelo ven, ko sem to razlagal. Ne? In na drugi strani gospod je seveda bil nadušen, kaj vse to poslušal. In sem znal povedati, lej, takole bomo, takole, tako, ne, to ne bo delal, to ne bo delal zaradi tega pa tega, tako moramo narediti. Vidiš, to sem že delal tukaj, cek, cek, cek. Gospod je bil na pol zaljubljen vame na koncu. Na koncu je bil jaz toliko nahajpa, da se skoraj objela po tem sestanku, ker razumeš, ne? In to hoče ljudje od vas videti, samozavest, sposobnost, da ste vi res dobro v tem, kar počnete, ne? Da razumete stvari, da sami kritično razmišljate in to morate vi na sestanku jasno prezentirati, potem boste veliko lažje prodali, kar kol želite prodati. Ne? Pa zdaj vam povedal v bistvu še en najboljši nasvet, mislim se, jaz rečo velikrat najboljši, en zelo dober nasvet, ki ga lahko vam dam. Ko boste začeli trčiti za tvoje storitve, ne? Sploh če ste oblikovali, če ste video editor, če rešujete neke probleme, ki se strankam, podjetjem, pa fizičnim strankam pojavljajo enkrat na, ne vem, 3 leta, boste imeli težavo s trženjem, ker boste konstantno rabili priliv novih strank, da boste lahko vi preživeli. Ne? Zato raje razmislite, kaj pa lahko jaz tem strankam ponudim, kaj nekaj takega, kar je reoccurring, se pravi, da oni rabijo enkrat na mesec, da oni rabijo parkrat na mesec, da oni rabijo non-stop neko storitev. Zakaj? Ker potem se lahko daš na pavšal. Pavšal je v bistvu fiksen mesečni prihodek, za katerega se zmeni iz podjetja, da te plačujejo in za neko vsoto dela, ki ga ti pokrije znotraj tega pavšala. Naprimer, če si grafični oblikovalec, pa te kontaktira podjetje samo za neko logo, pa neko ne vem, nek banner, ne? Lahko jim prodaš to za 20, 50, pa 100 evrov, a pa najbrž predvidevaš, da če je to neko podjetje, ki konstantno nekaj dela, da rabi vsak mesec neke grafike. Ne? Pa me rečeš, gledajte, bom mesta logo naredil za ston. Ok? So da vi vidite moje sposobnosti, da se spoznamo, ker reš sklepa, se ga lahko vprašaš, a bo te vi rabil še tega, vsak mesec, tako, ne? Priješ do tega spoznanja, potem češ, gledajte, potem pa če boste s tem zadovoljni, predlagam, da gremo na pavšal, ne, ta pavšal je lahko 200, 300 evrov, 500 evrov, vidiš, potipaš, koliko ima podjetje denarja, greš pogledat na bilanco njihovo, stopne plačniki, IPS, koliko prometa obračajo, večje kot je podjetje, več si lahko prvočajo za tako stvar, a ne, potipaš, se zmeni za nek pavšal z njimi, ne, in potem in ti vsak mesec rihtaš to, ne? In potem dobiš par takih podjetij na pavšalu in imaš ti pokrito osnove, da lahko živiš od tega. Imaš pokrit, ne vem, 2000 evrov na mesec si pokriješ, vse ostalo, kar prodaš, je pa bonus, je pa lahko prijetno delo. Če pa ti samo živiš od prijetnega dela, boš pa najebo, ne? Ker moš konstantno se prodajati, konstantno je bitka ta preživitveni nagona, ne? In bo zelo težko. Tako da vedno se vprašajte, kako lahko jih nekaj sistematiziram, ker potem imaš tudi lažji nagovor za prodajo. To sem dal zdaj primer enemu mojemu bratrancu, ki so kaj razvidel produkcijo, ne, in je prej delal video posnetke one by one za podjetja. Ne. Se rekel, ne, mi da moramo naštudirati nek priložnost, nek produkt. Ne. Moramo najdeti, katera podjetja rabijo, pa kakšna posnetke, video posnetke rabijo redno. Ne. In smo najdeli, da so to najbrž ta kitajska podjetja, ki prodaja kitajsko robo, za oglase na Facebooku. Oni konstantno rabijo nove kreative. Ne? In sem rekel, glej, če se mi specializiramo v izdelavo zelo učinkovitih kreativ, potem lahko to prodamo tem podjetju in ko boš tukaj čez to podjetje to naučil, ne, boš lahko vsa ostala podobna podjetja kontaktiral. In ko si njih kontaktiral, jim boš rekel, glej, jaz se specializiram za izdelavo kreativ, ki zelo dobro delajo na Facebook oglasih pa na TikTokih, a ne, delam to že na eno leto, imam izkušnje reference s tem pa tem podjetjem, z njimi to delamo že ho, imamo ful dobre rezultate, verjem, da te bojo poslušali, ker oni to rabijo. Se pravi, moraš najti potrebo za večjo količino popraševanja tega dela, nekaj, ker se reoccurring, da se daš lahko na pavšal spet, ne? Imaš par teh podjetij in si s pavšalom pokriješ svoje minimalne prihodke, ki jih moraš imeti, vse ostalo, kar prodaš, je pa za bonus, za dodatek. Ne? In to sva naredila,
Poklical sem ja kolega, ki ima tako podjetje, so šli na sestank, so se zmenila, začel delati za njih, zdaj se tam uči, razvija, ko imel dovolj znanja, da bo strokovnjak, pazi, strokovnjak, da bo on prišel v druga podjetja na sestank, pa bo rekel, glej, mi smo to pa to naredili, to dela, to ne dela, tdtd. In ko bo on izpadel do strokovnjak, sem prepričan, da se bo lahko prodal krat tri, kar zdaj služi v tem podjetju. A ne? Tako da tudi vi se vprašajte, kaj lahko jaz, lahko nek produkt naredim iz svoje storitve, produkt v smislu, da nekaj sistematiziram, da dam skupaj, ne, target audience, da najdem neko rešitev in to ponudim, ker pomaš tudi jasen nagovor za vsa ostala podjetja, veš, da so podobna podjetja tem podjetju, ne, jih kontaktiraš z mailom, pošlaš mail, lej, jaz pa delam točno to, kar vi rabite, dajmo se vsejati na sestanku, ne, nič v cenah, nič to, posle vse tam zmeniš, ne. Pa če je možnost, si vedno gradite svojo personal brand, se pravi, če tudi tiskate kaj za ston delali, proste potem od njega, da da vašo spletno stran, vaš podpis, dva opis, video posnetka, kjerkoli se lahko sebe popromovirate, da ste nekaj prispevali, se dejte, ker to na dolgi rok vam bo nekaj pač prinesel. Se pravi, gradite osebno blagovno znamko. Ljudi, hočete, da na neki točki vejo, kdo je XYZ in da vas avtomatsko povežejo z tem, da ste dober, ne vem, da dobro polagate keramiko. Ne? Ko boste to dosegali, ko se bojo besede same od sebe naprej govorile, potem je tudi zelo poenostavljen proces trženja in promocije. Na začetku je pa pas je težko, zato vam bom dal še en nasvet. No, ne naredite napake, sploh če imate neke fiksne stroške, pa živite sami, da potem se takoj spravite v bistvu v to, da greste kot freelancer delati, pa nimate še nobene stranke. Ker bo zelo težko, da boste lahko s tem preživeli, če boste imeli res neke fiksne stroške, da boste mogli zaslužiti vsaj 1000 evrov na mesec, brez preteklih izkušenj, brez znanja o trženju. Dajte nekje delati, super, če delate v tej industriji, ker boste dodatno znanje dobivali. Ne? Hrati pa začnite sam fušati, popoldan delati, če neke logo te video produkcijo. In ko bo to vam zalaufal, ko bo to dovolj dobro, da boste lahko šli na svoje, potem pejte na svoje. Če ste šli prehiter, pač bojo finančne stvari se sule. No, se, če živite doma, si lahko to prvošte mogoče, ampak tako. No. Mejte v misli, da nič ni čez noč, da bo tudi to trajal. Pa ne smejo biti strah, se dejansko samo prodaja. Nekaj nadušnji narobe s tem. Spet vi rešujete ljudem probleme, težave. Oni rabijo vas, oni rabijo strokovnjaka, da jim reši to. V teh večjih podjetjih so povratni na položaji ljudje, ki delajo, so mečka nad povprečjem, nič več. Ampak oni so strokovnjaki, ponavadi so neki generalisti, a pa na svojem področju. Vas so poklicali z določenim namenom, ker rabijo strokovnjaka, da jim reši njihov problem. In če boste vi se prezentali kot strokovnjak, z dovolj kredibilnosti, da vam lahko zaupajo, potem bo pripravljeni tudi več plačati. Ne, tudi če bo imeli ponudbo ne, za 500 evrov, pa boste vi se prodali za jurja evrov, če boš ti njemu dal zaupanje, da te bo on začutil, da bojo, da boš dober naredil, da ti lahko zaupa, da razmišlja svojo glavo, bo raj tebi vzel konga za 500 evrov. Verjem, sto podjetja, ki imajo kapital in imajo denar. Kredibilnost je tukaj vse, zaupanje, prijaznost, to boste dobili čez čas, ampak ja, to so neke osnove no, za te freelance jobe. Imate tudi te platforme, na katere lahko dajete oglase, gor sicer je tam konkurirate s celim svetom in je težko, no, da boste nekaj fajn zaslužili. Lahko čez čas, če boste res vrhunski, so tudi te neke platforme samo za vrhunske, top 1% freelancers, ne. Marsi kaj se da. Ampak ja, bitno je, pomembno je, da pogledate vse te, ves ta masterclass, ker tudi kljub temu, da ste freelancer, pa je mogoče preostanek masterclassa bolj v startup, pa neke produktne vode usmerjen, pa boste dobili boljše razumevanje ekonomije, podjetništva in boste vse skupaj lahko dali in boste tudi vi boljše razumeli same osnove, kako se tržiti, zakaj, kaj je produkt, tako, vse skupaj. To je to za danes, hvala, da ste bili z mano, vse veste, kavanodomu.si pa sandimuhlič.si, to morate pogledati, pa se vidimo v naslednjem predavanju. Čau, čau.